Dobrodošli nazaj, dragi učenci in une, kaj so te ženske, ki se učijo pač. Pozdravljeni v novi epizodi iz zgodovine Slomemije. Oddaje, kjer ne samo, da se mimom smejimo, ampak se z njimi tudi učimo. Lahko bi skoraj rekli, da se smučimo, ali pa učejemo, ali pa nič od tega in gremo že enkrat na video, a? Kaj pa to? Do zdaj smo se zgodovino Slomemije vedno učili iz vidika ljudi. Ampak ne smemo pa pozabiti, da je Slovenija precej kmečka dežela in natanko 72% njenega prebivalca od oka predstavljajo živali. Zato je ta epizoda zgodovine Slomemije posvečena našim štirim nožnim prijateljem in prijateljicam in karkoli tretje še obstaja. Ta video sponzorira Inštitut 8. marec. Zdaj, vsakdo, ki gleda moje livestreame, najbrž že ve, kako so živali okusne. Ampak pri tem se pa pojavi vprašanje, ali so živali lahko tudi smešne? No, 12 milijonov videov z mačkami in kumarami na internetu nam pravi ja. Toda, ali lahko navadne domače živali ustvarjajo tudi mime, ki so oblikujejo slovenske navade, kulturo in jezik? No, da lahko pridemo do tega odgovora, si kar poglejmo današnji prvi učni primer slovenskega živalskega mima. Na tla ga je vrgu kojn. Kojna je na tla vrgu. Boste rekli prav, je smešno, ampak valjda ne bo ljudje v nedogled govorili o tem, kako je kojna na tla vrgu. Ne? Kojna je na tla vrgu. Ja, kojna je na tla vrgu. Mislim, da ta video jasno dokaže moč živalskih mimov. Ko se nekaj takega zgodi, si ne moreš pomagati, da ne bi spustil vsega iz rok. In šel gledat skozi okno, kaj bo naslednji neverjetni preobrat v tej zgodbi. To se mu je uredil za leto. No, se ga bo še ponovamo. Čeprav se ni zgodilo dobesedno nič, ljudje ne morejo nehati opazovati te situacije. Dobesedno jih začne bolj skrbeti za dobrobit živali kot za lastno. Ne more jaz kaj zlomo. No. Ne more kaj mnogo zlomo. To je nevarno. Mimo grede, to bi lahko bil zdaj nov slogan vlade vsakeč, ko se začne govoriti o koroni. To je nevarno! Edino, kar jih povleče ven iz tega, da bi tega kojna gledali v nedogled, oziroma dokler ne umrejo od lakote ali od žeje, je ko ženska v videu opazi, da tip celega dogajanja ne jemlje dovolj resno. To je nevarno. Ah. No pa ah, ti je kar nekaj ah. Poj pa ki ovce šipajo pa tu pa praviš, zakaj pa ta ovca tok šipa? Ženska začne praktično kričati na njega zaradi kojna. No in s tem, ko začnejo razmišljati, zakaj ta ovca tako šepa, se na srečo prekine hipnoza in lahko nadaljujejo svojim življenjem. Kot se seveda nadaljuje tudi naša učna ura. Ker to, da se življenje ustavi zaradi ene živali, ni nekaj, kar se zgodi samo v nekih zarukanih, zapitih, kmečkih okoliših, kot je Dolenska, ampak tudi v popolnoma drugačnih regijah, kot recimo Štajerska. Čuniko, čučičo, čuniko, jakite si, čunek, pride, jakirite si. Spet, nekdo vidi žival pred svojo bajto in človek vse odpelje. Tip ga ne kliče, kot da na vrt odkril pujsa, ampak svojega dolgo izgubljenega otroka. Pojsem, pojsem čuniko. Priden, priden si, priden, je čuniko, je bogi čunek, pridi, kriči se zgubo, je kjerite si, pridi meni, pridi čuniko, jo. Koliko stavimo, da ta tip ni še ničemer drugim v življenju izkazal toliko čustev kot temu prašiču. Ampak ne more si pomagati. Ko on vidi čuniko, iz njega privrejo besede na dan kot iz zaljubljenega poeta. Čuniko, čučičo! Preprosto čarobno zavideti. In presenetljivo je tudi, kako je vse skupaj učinkovito na čuniki. Pridi čuniko, puji, pridi čuniko. Poči, poči, poči. Priden, čuniko, poj,
Pridi meni, poj meni, poj, tjunika. Ta ličinka pršuta se mu približa kar na par metrov, kot da jo kliče mama. Zdaj, ne moremo vedeti, kakšne postave je ta, ki to snema, ampak glede na to, kako domače se počuti čunika okoli njega, verjetno ni lih nek plavalec. Čeprav je pa verjetno kar ploven. Tragično pa je na koncu, ko čunika vseeno odkoraka svojo pot. Poj meni, pridi, poj. Poj. Tukaj lahko slišimo točen trenutek, ko se človeku zlomi srce. In se vrne nazaj v realni svet. In spet je to primer, kako žival hipnotizira človeka. On sploh ni razmišljal, kako bo to izpadlo, če kdaj pride ven na internet. On je kar veselo klical tega pujsa, pa naj bo kar hoče. In nisem nek profesionalen ločevalec živali, ampak meni se to ne zdi lih domača svinja. Meni to zgleda kot mlad merjasec. Takih let, da je verjetno še kakšna mama merjasec, ki je okoli. In če njo prikliče ta tip, polje ne bo treba nič vabiti bliže. Ta stvar bo tekla za tabo dosti hitreje, kot bi hotel. Ampak kot rečeno, hipnoza je premočna in človek pošteka, da mogoče ni najboljši tega snemati, komaj na koncu, ko se čunika tragično obrne proč. Žal pa to ni edini tragičen dogodek z živalmi na slovenskih tleh, kot boste lahko videli v naslednjem videu. Grozljivo odkritje je prvi opazil 9-letni sin družine Kmetec, ko je zjutraj vstal in pogledal skozi okno. Da enko že avto jelo, pa da je bilo puno mrtve, poje ko gra, jokat sem se začal. Ovc sta se lotila Rottweiler in nemški ovčar, kdaj. Ponoven dokaz, kako ganljive so živali Slovencem. Poglejte tega mlajšega brata na videu, tako je šokiran, da samo stoji tam in sploh nič ne reče. Da enko že avto jelo, pa da je bilo puno mrtve. Dogodek ga je pustil čisto brez besed in tudi odrasli niso na to sposobni normalno reagirati. Samo poglejte konec tega videa. Ljudje so tako traumatizirani od dogodka, da kar sklepajo, da so vse ovce mrtve in niti ne opazijo, da je ena še malo brca. Ovc sta se lotila Rottweiler in nemški ovčar, kdaj. Upam, da vsaj ko pokopljajo ljudi, malo previrijo prej, da ni mogoče babica samo zadremala, preden kar zasujejo luknjo. Ampak to je pač moč živalskih mimov in to je tudi razlog, da se je ta video tako razširil po internetu. Jokat sem se začal. Jem peso včera, jokat sem se začel. Pa da je bilo puno mrtve. Jokat sem se začel. Pojako gra. Pa to ni edini tak incident. Novice so polne totalnih nedogodkov povezanih z živalmi. No, da ne bi končal, kot Koline pa je vse svoje moči uporabil bik v Bohinjski Bistrici. Pobeglo žival so pol ure lovili mesarji, občani in policisti. Ploh ni bila fora, da je komu kaj naredil, samo malo je zbežal. Ampak novice so pa iz tega naredili, kot da je to največji dogodek od osamosvojitve. Lahko bi se skoraj reklo, da so iz te zadeve naredili kar big deal. A? Res, čisto vse vprašajo za mnenje. Svoga je šala purel, kuj bo. Prava novica tukaj izgleda ne bi smela biti v Bohinjski Bistrici zbežal bik, ampak v Bohinjski Bistrici je dobra trava. Če ne drugo, zdaj vsaj vemo, kdo je pozabil za pred vrata. Da vidva kam bo šel, pa da če v kjer človeka, ne da se bo maknil. Pa smo cajt za njim hodil, pa en cajt pa junt za nama. Če ne bi prhostar začeli snemati, preden se je to zgodilo, bi dal roko v ogen, da so tukaj dobili inspiracijo. Jaz sem ga še s palcev hotla, da ga mu udarla. Mislim, res, kaj v tem mestu kaj spuščajo v vodo, ali kaj je narobe s tem folkom? Dokumentarec o teh ljudeh bi bil dosti bolj zanimiv kot ta novica z bikom. Pa mimo grede, kaj se šele dogaja v naslednji novici? A je prav z bikom na noge postavila vso vas. Čeprav menstruacije nisem imel. Kaj? Kaj? O čem mora biti točno ta novica, da jo tako začneš? No kakorkoli že, tej videi do zdaj mislim, da res dokažejo moč, ki jo imajo živalski mimi nad Slovenci. In tudi razloži, zakaj so tako vse prisotni v naši kulturi. Ajde, miške mala, gremo! Ja, ampak miši so pa še vedno. Pa nisem ja mačak, da je ovati miševi. Jaz sem se nazadnje maskirala pred 3 leti, pa sem bila kura. Še vedno si, srce, še vedno si. Evo, vidite, ne moreš si pomagati. Slovenski mim prostor je tako zasičen z mimi o živaljih, da se jim ne moreš izogniti.
Zato pa imamo toliko pregovorov o živalih, toliko pesmi o živalih. In vse možno poimenujemo po živalih, kot recimo kozlovska sodba, zmajski most ali pa tim pes, ker Slovenci smo preprosto mime živalmi sprejeli v naša srca in v naše domove. Kdaj tudi dobesedno. Novi gost. Gre pogledat dnevno sobo. Ta mim je popoln, ima elemente komedije. Dajmo copate gor. Copate gor. Ganljive družinske zgodbe. Hiter fotko, pecijem, dajmo ljubčika. Ja, kaj boš vedel, da boš vedel, kje živimo. Skupinsko, no, le, no. Jaz na tri. Slik sem naredil, naredite res na skupinsko, le kak je vesel. In pa seveda akcijskega filma. Le kak je vesel. Hiter, srav se bo, ven, ven, ven. Pust, pust. A kurba. Maj dalje. Jed. Maj mi daj. Kam drž, drž. Drž dreh, ma zjaš. Tulej. Taleta bo te smešan. Tulej je, packa. Tola. Hiter ven, hiter. Po kako se je. Daj prid, jaz iz. To, ko ga žena napade, je noro. Ženska gre od 0 do 100 v sekundi. Daj, prid, jaz iz, spisa mačena, stana ne daj popisati. In pol še enkrat. Ovoj bog zakon. Ta video pršel ven letos marca in si je že zaslužil mesto v zgodovini slomemije. Instant klasika. Ampak v to lekcijo ga nisem dal samo zato, ker je genialen, ampak ker je tudi odličen primer tega, kako mimi delujejo. Če se spomnite našega prvega videa današnjega, že tam je žena kar malo eksplozivno reagirala na dogajanje živalmi. No pa ah, ti je kar nekaj ah. No in preko moči mimov se je tako obnašanje zasidralo v slovensko podzavest in je zdaj postalo nekaj povsem običajnega. Daj, prid, jaz iz, spisa mačena, stana ne daj popisati. In to je tudi odgovor na vprašanje, ki smo si ga zastavili na začetku te lekcije. S tem videom smo neizpodbitno dokazali, da živalski mimi res oblikujejo slovensko kulturo. Jo, 300 kosmatih petelinov, da jo. In to je to za danes, dragi učenci in učenke in vse ostalo. Preden se pa poslovim, imam tokrat za vas še eno domačo nalogo. In sicer, rad bi, da mimate mene. Tako je, naredite poljubne mime name in me v njih tagajte na Instagramu. In najboljši od njih bi lahko mogoče dobil kakšno nagrado, če zrihtam kakšnega sponzorja, ali kaj. Tak, to je ena od unih stvari, ki bi se lahko mogoče spomnil, preden sem začel snemat, ne? In to je pa res to. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal. Do prihodnjič. Ko pogledam to nebo, bi te najrajši ugriznil koleno.